Pozdravljeni vrtičkari, tokrat vam bom pokazal, kako sodo bikarbono krepim paradižnik, da je manj potem dovzeten za krompirjevo plesen, ki je njegov največji problem oziroma težava v poznem poletnem času. Tako da v takem primeru bomo paradižnik dol časa obdržali, posebej zunaj v vrtu. Sodo bikarbono pa lahko škropimo tudi bučke, kumare, fižol in ostale rastline, ki jih v vrtu praktično ogrožajo glivične bolezni. No, jaz bom pripravil škropivo za dvolitrsko pršilko. Kaj rabimo za to? V prvi vrsti rabimo sodo bikarbono, ki deluje zelo bazično in na ta način škoduje glivam oziroma jim preprečuje vdor v notranjost lista. Druga zadeva, olje. Sam uporabljam kar oljčno olje, uporabno je pa kakršnokoli rastlinsko olje, ki ga pravzaprav potem zmešamo skupaj. Tukaj je še milo, uporabljate lahko milo ali pa kapljico detergenta ali dve za posodo in pravzaprav potem dodate v vodo. In pa voda, katero potem na koncu dolijamo. Voda naj bo topla, kajti v topli vodi se soda bikarbona lepše topi in hitrega pripravimo, sam pripraviti. No, za dvolitrsko škropilko rabimo pol žlice sode bikarbone. Tako vse skupaj premešamo. Dodamo še olje. Uporabil bom kar oljčno olje, kot sem rekel. Dodamo približno na dvolitrski volumen. Dodamo žlico in pol oljčnega olja. Oljčno olje pa je dobro zato, ker praktično onemogoča, da se soda bikarbona, takrat, ko je kakšna močna rosa ali pa rahel dež, ne izpere kaj hitro iz samih listov in tako je pravzaprav škropivo tudi dalj časa obstojno. No, da pa bomo bolj homogenizirali olje v vodi, pa dodamo še kapljico mila. Uporabno je tudi, kot sem rekel, tudi detergent za pomivanje posode. Vse skupaj dobro premešamo. Na koncu pa seveda dodamo še toplo vodo, dopolnimo do vrha in naše domače škropivo iz sode bikarbone je pripravljeno z njim. Potem škropimo paradižnik, kumare, fižol, bučke in ostale rastline v vrtu. Kdaj škropimo? Najboljše je škropiti zvečer, ko je pravzaprav suho, ko ni napovedan dež. Dobro je, da ni takoj dežja, če dežuje naslednji dan, ni tako težavno. Seveda pa škropljenje potem ponavljamo ob vsakem močnejšem dežju. Po vsakem močnejšem dežju škropimo vsaj enkrat na teden. Če so rastline že okužene, posebej pri paradižniku porežemo vse okužene dele, škropimo 3 dni zapored, lahko menjavamo tudi žajbljevim čajem. Seveda pa soda bikarbona, kot sem že rekel, deluje izrazito bazično in glivam otežuje vdor v rastlino. Tako, želim vam dober pridelek, pripravek iz sode bikarbone, ki krepi rastline pred boleznimi, je pripravljen. Moje ime je Davor Špehar, spremljate me lahko na YouTubeu, Facebooku, Instagramu in spletnem portalu Zeleni svet. Nasvidenje!